Danes ponedeljek, 15. oktober, Murska sobota pa zaprta zaradi tradicionalnega trejzinega sejma. Tokrat se je zbralo veliko obiskovalcev, ne le obiskovalcev, tudi tistih, ki ponujajo svoje izdelke. Je pa zanimivost tokrat predvsem ta, da so pred banko in pošto v Murski soboti postavili rokodelske delavnice. Iz vse Slovenije so se oglasili izdelovalci, predelovalci in tisti, ki ponujajo svoje izdelke. Odločili smo se predvsem po nasvetih raznih prijateljev, ki so na sejmu. Pa tudi zato, ker imam pač pol korenin iz Prekmurja in me tukaj malo spomini vežejo, tako da sem tudi prišla zaradi tega. Z našo stojnico predstavljamo ročno izdelana mila, ki jih sami delamo, pa naravna domača mazila, smrekovo mazilo, ognjičevo, gabezovo, kostanjevo, pa razna masažna olja, pa stvari za njego koženo. Na rokodelskem sejmu so se poleg izdelkov za nego telesa predstavili z raznoraznimi izdelki domače obrti, iz volne, medu, blaga, lesa in drugega.